hrastovem gozdu stoji mlin, pod njim se razteza globok teman tolmun. Nihče se ne ujunači, da bi stopil vanj, kajti potem ga voda pod mirno, na videz mirno gladino skrivoma povabi v zlobne vrtince in te vrtinci vsakogar potegnejo v globino. Zvečer, ko vzide mesec in ko njegova luč potuje po hrastovem listju, tisti večer takrat vstane iz tolmuna lahna meglica, splava kakor nevidno v tenčice odeto telo mlade žene, tja na ono stran, kjer stoji samotna hiška sredi zelene trate. Bela žena, poreko ljudje, ki jih po noči vodi v bližino tolmuna. Stopimo hitreje. Nekoč je v samotni hiši teklo veselo življenje. Tam je bila gostilna, kjer so se popotniki krepčali z vinom, žganico in domačim kruhom. Gostom je stregla mlada točajka, lepa Sida. V vsem Ravenskem in Goričkem je slovela njena lepota. Fantje iz domačih in sosednjih vasi so se bojevali za njeno naklonjenost. Prihajali so snubci od blizu in daleč in poskušali prinesti darove. Lepa Sida jim je točila sladkega vinca, toda snubce je vse po vrsti zavračala, rekoč: vzela bom za moža tistega fanta, čigar darilo bo ganilo moje srce, da mu ga ne bom mogla vrniti, je dejala. V Bogojini, pod strehovskimi griči, so živeli 3 lepi mladeniči, slišali so o Sidini lepoti in se odločili, da poskusijo srečo. Dolgo so tuhtali, kaj jim je storiti, nato pa so se vrgli na delo. Prvi mladenič je bil lončar. Lončar se je odločil, da naredi lep vrč za vino, poslikal ga je z listjem in grozdjem. Drugi mladenič je bil gozdar. Gozdar je vzgojil gozd, murov, naselil nanje sviloprejke, razmotal kokone, stkal iz svile prekrasen robec in ga pobarval z grozdjem in listi. Tretji, trgovec pa je imel dovolj denarja in je menil: kaj bi se mučil, ko pa so vse lepe stvari na prodaj. Odšel je v mesto, kupil zlato verižico, okrašeno z zlatimi listi in grozdi. Spomladi, po zelenem juriju, so se vsi 3 odpravili na pot v srednjo vas in poklonili darove lepi Sidi. Lepa Sida jih je sprejela prijazno in postregla z vinom iz Lendovskih goric in dejala: vrnite se, prijatelji, na svoje domove, mojega srca s svojimi darovi niste ganili. Lončar in gozdar sta žalostno odšla, toda trgovec se ni dal in je besnel. Ni odšel domov, ni jedel, ni spal, potikal se je krog hiše, krog gostilne, oprezal za lepo Sido in tuhtal podobno na Hano. Katero darilo bi vendar ganilo prevzetno dekle, je premišljal dan in noč in se končno domislil. Zima je že zdavnaj prišla v deželo. Znova se je narahlo oglašala pomlad, ko je vztrajni snubač lepega dne poslal Sidi darilo. Majceno, čisto majhno ljubko dete v belih pleničkah in rumeni košarici. Ko je lepa Sida ugledala dete, ni mogla utrditi oči od njega. Tako ljubo, tako toplo ji je postalo pri srcu, da ga je poljubila na drobna ličeca in na temno modre očke. Sporočite trgovcu, da je njegovo darilo ganilo moje srce. Vzamem ga za moža, je naročila.
trgovec je dosegel svoje. Maščeval se je za ponižanje, ki ga je želo njegovo kupljeno zlato in dejal sam pri sebi: vrnil se bom čez leto dni, takrat naj me Sida prosi, da jo bom vzel za moža, za ženo in je odšel v tuje kraje. Ko je lepa Sida slišala, da je trgovec odšel, je zajokala tako bridko, da je skoraj izjokala črne oči. Ni jedla, ni spala, le dete je zibala. Ko je v mraku nesla k tolmunu splaknevat plenice, je stopila van. Nekoliko pregloboko je stopila v tolmun. Skozi vrtinec pod vodo jo je potegnil tolmun v globino in od tedaj je ni več videl nihče. Čez mesec dni se je vrnil mladi trgovec, saj je spoznal, da mu brez Side ni mogoče živeti. Našel pa je v hiši samo dete, ki ga je varovala Sidina babica. Srce se mu je trgalo ob misli na prelepo Sido, ki so jo pogoltnili valovi. Nad tolmunom se v tistih dob prikazujejo meglice, plavajo nad vodo, nato pa lahno zavijejo na ono stran proti samotni hiši, kjer dorašča dete brez matere. Thank you.